Aha, od oktobra niže obresti. Boj za izvoz je boj za našo neodvisnost. Nesrečo je skušal prikriti. Smrtjo starih partizanov izgubljamo poštene, delovne in prekaljene borce. Kritično o planu SFRJ. Vprašanje kar tako. Kateri spol nosiš? Dober rezultat za konec sezone. Plače više za desetino. Izglasovali predlog, da ne bodo ženske 3 leta noseče, ker bi s tem pomagali reševati stanovanjski problem. 5 dni nasilja. Oho, gospodarstveniki obtožujejo politike, da so skrili zaloge in naravna bogatstva pod zemljo. Skoraj 2000 zmag. Naši znanstveniki odkrili vodo brez barve, vonja in okusa. Praznovanje na meji. Dovolj škandalov. Gladovni štrajk. Nasada koruze. Smola 330 kilogramske ženske. Razprodaja pohištvo, kopalniško opreme in ostalih programov. 10-60%. Zatiranje nalezljivih bolezni. Domci se vračajo. Z glavo ga je tolkel ob asfalt.